Počasi se, bo začel, upisuj našo šolo. Ja, tukaj imaš pravilnik. O, hvala. Gremo v učilnico? Gremo. Naslednji. Jojojo! Kako dolgo že imaš takšno barvo kože? Kaj kako dolgo? Že od rojstva. Zelo mi je žal, vendar v skladu s pravilnikom ne moremo sprejeti dijakov, ki nimajo bele polti. Leva vrata, na svidenje. Gospod Švarc, nadenite prstan gospodični Belina. Razglašam vas za zakonca Švarc Belina. Naslednji. Namaste. Kaj pa je tebe pičilo na čelu? Ja, kaj me je pičilo? To je verska tradicija. Sem hindujka. Oprosti, ampak na naši šoli ne sprejmemo pripadnikov drugih ver. Leva vrata, na svidenje. Kako lepo cviče. Zašto ga mečeš v reko? Ja, temeljna dužnost naše vere hinduizem je, da častimo bogove. To pa tudi počnem. Kod nas je tudi tako. Ali je kod vas laganje kraja tudi greh? Ja, pri nas je tudi tako. Ja, potem smo si pa tako ali tako podobni. Naslednji. Čauči! Kaj pa je to za en topel pristop? Ja, jaz sem gej, no. Oprosti, ampak zdi se mi preveč drugačen za našo šolo. Nasvidenje, leva vrata. Dragi tipove, prišla sva vpisati na Lili v vrtec. Kdo je pa mama? Zakaj pa je to pomembno? Vprašam samo, ker se mamice dobivamo na kaj v soboto ob 3. A ja, dobro, super. Bom prinesel princeske. Gospod, žal vas ne moremo sprejeti v službo. A to zato, ker sem gej, a ne? Ne, ljubček, tudi jaz sem gej. To je zato, ker imaš ponarejeno spričevalo. Naslednji. Kaj pa imaš oblečeno? V tej obleki sem plesala že moja babica. Oprosti, ampak to ni primerno za našo šolo. Leva vrata, na svidenje. Dobrodošli na olimpijskih igrah 2032 v Ljutomeru. V čast nam je to prireditev gostiti že tretjič. Na žalost je bila Avstrija, ki je ena izmed žepnih držav, diskvalificirana, ker še vedno ne izpuste iz rok slovenskega knežjega kamna. Piše se 1. maj leta 2004, ki se ga bomo Slovenci za vekomaj zapomnili. Danes smo postali člani Evropske unije. V ponos nam je, da lahko sodelujemo pri vseh pomembnih odločitvah, da je naš jezik enakovreden vsem ostalim 23 evropskim jezikom in da je orehova potica postala tradicionalna jed Evropske unije. Naslednji. Naslednji. Ni več nikogar. Očitno bomo morala začeti sprejemati drugačnost.
Nič. Grem po odpisane kandidate. Nujno smo rabili spremembe. In vi ste ta sprememba. Vsi drugačni, vsi enakopravni!